Pred nami so dnevi, ko se pri nas in drugod po svetu spominjamo umrlih. To je predvsem intimen, notranje slovesen praznik, posvečen spominu na vse tiste, ki so tako ali drugače zaznamovali naša življenja. Počastitev 1. novembra, dneva spomina na mrtve, smo se na pobudo krajevne organizacije Združenja borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenske Konjice v sodelovanju z občino Slovenske Konjice zbrali na vsakoletni komemoraciji na grobišču padlih borcev v Slovenskih Konjicah. Naj bo ta prireditev skromna oddolžitev spominu na vse, ki jih ni več med nami, še posebej spominu na tiste, ki so padli od začetka borbe za narodni in človeški obstanek. Karel Destovnik Kajuh v Slovenskih vaseh. Vsak večer z mrtvaškim prtom hiše okostnjake mrak pregrne, vsak večer med razvaline črne veter iz svobodnih gor zapiha in med razvalinami takole vzdiha. Vsako noč prihajam med požgane hiše, ker nekdaj na oknih so rdeče pelargonije cvetele, ker pod oknom fant dekletu kmečki nagelj je v lase pripenjal. Zdaj je žalostno in pusto tot. Fant, ki je dekleta z rožo bil okitil, je obležal v hostah lansko zimo. In dekle? V zaporih so umirala dekleta. Kmalu vel bom po slovenski zemlji, pel bom, vriskal od veselja in junaški partizan bo z nagljem okrasil lase dekletu. Vse drugače, lepše bo takrat na svetu. Hvala Luki Beniču, učencu osnovne šole pod Goro. Slišali smo o slovenskih vaseh Karla Destovnika Kajuha. V nadaljevanju za osrednje besede na slovesnosti prosim doktorja Jerneja Štromajerja, občinskega svetnika in člane krajevne organizacije Združenja borcev. Izvolite. Spoštovani gospod župan, Darko Ratajc, cenjeni predstavniki Zveze borcev za vrednote NOB, dragi vsi zbrani. 1. novembra se vsako leto zberemo in spomnimo vseh tistih, ki jih ni več med nami. Naj si bo naši babic in dedov, staršev, sorodnikov ali prijateljev. Verjamem, da spomin na njih vsakemu izmed nas orosi oči, ter upam, da hkrati prinese tudi nazaj lepe spomine na čase, ki smo jih preživeli skupaj. V teh težkih časih za našo skupnost, ko med nami še vedno kroži virus, ki je zaznamoval naše življenje v zadnjem letu in pol, je prav, da se danes na tej občinski komemoraciji v dnevu spomina na mrtve še posebej spomnimo vseh tistih, ki so bili žrtev tega nevidnega, a žal smrtno nevarnega sovražnika. Narava epidemije je žal onemogočila, da bi se od pokojnih lahko dostojno in primerno poslovili. Naj jim bo lahka domača zemlja. Smrt ne potrka vedno s koso v roki na naša vrata, da bi jo lahko videli oddaleč in jih vsaj poskušali pobegniti. Včasih je dovolj že mikroskopsko majhen, očem neviden virus. Če želimo preprečiti najhujše, kar se žal lahko zgodi vsakemu izmed nas, je rešitev v tem, da smo solidarni. Vsa tragedija človeštva, vojna in smrti so pripomogle k temu, da smo razvili znanost do te točke, da se znamo upreti tudi mikroskopsko majhnim sovražnikom, da lahko preprečimo nepotrebne prezgodne smrti. Vse, kar je potrebno, je kolektivna akcija, solidarnost ter skupna zaščita. V teh težkih časih, ko verjamem, da omejevalni ukrepi in še posebej zloraba epidemije in neprimerna komunikacija s strani neodgovornejših vsem nam že pošteno najeda živce in zdravo pamet, je kljub temu prav, da se spomnimo tudi na padle v 2. svetovni vojni, največji tragediji človeštva na naših tleh. Zakaj? Zato, ker je pomembno, da se tako iz svetlih dejanj upora, kot iz stranpoti preteklosti nekaj naučimo, da ne ponavljamo starih napak. Legendarni partizanski pesnik Karel Destovnik Kajuh je v svoji pesmi Materi padlega partizana zapisal te večne besede. Lepo je, veš, mama, lepo je živeti, toda za kar sem umrl, bi hotel še enkrat umreti. In tudi tega se spominjamo danes. Upora tudi za ceno smrti. Upora kot častnega dejanja mladih partizank in partizanov,
v tistih groznih časih pred 80 leti. Hraniti moramo trajni in častni spomin na tiste, ki so dali svoja življenja za našo svobodo. Spomin na čas, ko je Osvobodilna fronta preobrazila slovenski narod iz naroda hlapcev v narod junakov. Zato jim moramo biti hvaležni še danes. Negovati moramo hkrati tudi spomin na upor. Na upor kot vrednoto in na upor kot dolžnost, ne le pred okupacijo, ampak tudi pred zloveščimi režimi, krivicami in zlorabami, ki smo jim žal priča tudi danes. Zato je pomembno, da vsi, ki v srcu dobro mislimo, kot je zapisal France Prešeren, da vsi mi držimo skupaj, da si pomagamo, da smo solidarni, da smo sočutni in da se, ko in če je to nujno potrebno, tudi skupaj upremo. V spomin in čast vseh tistih, ki jih danes žal ni več med nami, ampak smo nam omogočili, da se jih lahko danes skupaj spominjamo. Da živimo svobodna življenja, da se borimo za boljši jutri. Naj zaključim z mislijo pokojnega Ivana Minatija, častnega občana Slovenskih Konjic in partizanskega borca. Življenje vrasli smo, ki v gozdu klije. Življenje, ki ga nam nihče ne ubije, čeprav umiramo noč za nočjo. Hvala vsem, ki ste se danes z nami zbrali na konjiškem pokopališču. Ostanite zdravi in pazite drug na drugega. In ne pozabite, megla se bo razjasnila in tudi ta nočna mora, ki smo ji trenutno priča, bo nekoč minila. Hvala za besedo. Hvala doktorju Jerneju Štromajerju. Sedaj pa bo župan občine Slovenske Konjice, Darko Ratajc, položil venec vsem pokopanim na tem pokopališču. Prosim za minuto molka, spomin na vse, ki jih ni več med nami. Slava jim. Ki je zlata roža, pa ne vem še, ki cvete. Sred poljanja veter boža, pa ne znam poti do nje. Pa bom ptičico poprosil, naj pred mano poleti. Pa bo veter ptičko nosil, tja, kjer roža se zlati. Veter je čez daljo sivo beli ali privršel in je ptički rahlo krilo na nevidne roke vzel. Pa je veter vodil ptico, ptica fanta preko trat. Obiskali so cvetico, lepi cvetek, čisto zlat. Pravkar smo slišali Klariso Fijavž in Tam nekje je zlata roža. Naj povem še to, da se bo delegacija občine na čelu z županom Darkom Ratajcem s položitvijo vencev poklonila tudi pokojnim častnim občanom, Ivanu Pajku in Tonetu Ofentavšku tukaj na konjiškem pokopališču in Ivanu Minatiju na ljubljanskih Žalah. Hvala za vašo prisotnost in nasvidenje.